Hvaljen Jezus in Marija, evo, tu smo za nadaljujem torej z prikazom, povzemanjem, pravzaprav razlaganjem osnovnega pomena teološke sume. In danes prehajamo torej k pravzaprav najslavnejšemu delu, najslavnejšemu vprašanju verjetno, ne, ki je se nahaja tukaj na začetku, torej gre za vprašanje, drugo vprašanje prvega dela teološke sume, kjer sveti Tomaž torej odgovarja v bistvu na vprašanje, ali Bog obstaja. Ne? Torej, ali je možno dokazati Božji obstoj, ali je to tak dokaz nepotreben, ker je pač samoumevno, da Bog obstaja in sami dokazi o Božjem obstoju, torej znamenitih pet Tomaževih dokazov Božjega obstoja, skratka pet Tomaževih poti, kot jih tudi sam Tomaž na nek način označuje. Torej, v predgovoru tega vprašanja, nekaj pravim, zakaj tako znamenitega, ker sveti Tomaž, kdorkoli ima recimo neko vsaj osnovno poznavanje recimo Tomaževe misli, verjetno pozna vsaj enega, vsaj okvirno enega od petih dokazov za Božji obstoj, ki se nahaja torej v tretjem členu tega drugega vprašanja. Torej, pa mogoče še to, ne, recimo, da pač nasplošno dokazovanje Božjega obstoja je, ali tako velja recimo za neko specifiko srednjeveške filozofije ali scholastike, ne, torej nekako velja to prepričanje, da je ravno srednjeveška filozofija, torej s tem tudi krščanska filozofija v nekem najvišji točki svojega razvoja, ne, da je vse do sedanjega, recimo, ne, je bila posebej zainteresirana, torej, da dokaže Božji obstoj, ker seveda krščanska vera, če Bog ne obstaja, nima nobenega smisla. In zato, ker je sveti Tomaž seveda predstavljal na nek način seveda vrhunec krščanske filozofije, mislim, po mojem mnenju, brez nadaljnega, mogoče ima kdo drug kakšen pomislek glede tega, ne, ampak evo, potem zaradi vsega tega so ti dokazi, teh pet dokazov v tretjem členu drugega vprašanja prvega dela teološke sume Tomaževi, torej ti dokazi Tomaževi so prav posebej znani. Pri tem seveda kaže imeti pred sabo, da ni res, ne, da se obdobja filozofije pred tem ali potem niso ukvarjala z dokazi za Božji obstoj, to je v bistvu daleč od resnice, ne. Jih imamo tako v novoviški filozofiji, recimo zlasti so znani dokazi za Božji obstoj pri Descartu in pri Leibnicu, so znani v antiki, ne, pravzaprav bomo, kot bomo tudi videli, ne, so Tomaževi dokazi v veliki meri povzetek, pomembni meri recimo povzetek Aristotelovih dokazov za Božji obstoj, ki jih najdemo v metafiziki, no tam zlasti enega. Po svoje imamo neke vrste dokazovanje Božjega obstoja tudi pri Platonu, tako da to ni čisto res, ne, da se samo srednjeveška filozofija ukvarja z dokazi za Božji obstoj, ampak recimo, da je to dokazovanje Božjega obstoja v srednjeveški filozofiji, prav posebej torej v Tomaževi misli, doseglo nekakšen vrhunec. V tem smislu torej so dokazi za Božji obstoj ti Tomaževi, ki se jih bomo zdaj lotili, tako znani
in seveda pomembni. Postavlja jih sam Tomaž v temelj teološke sume in torej na začetek teološke sume, se pravi njen temelj, kar pomeni, da gre res za nekaj pač temeljnega. Ne? No, skratka, to vprašanje, ki ga bomo danes kar v celoti obravnavali, čeprav gre za tri člene, ima en svoj predgovor, ki bi ga tukaj malce prebrali pa prekomentirali, ker nam razgrne pravzaprav načrt tega, kar nas čaka v teološki sumi. In sicer, kar preverimo, ne? Torej, gre za nek tak napoved, pravzaprav vsebine celotne sume, v tem smislu je ta predgovor kar pomemben. Ne? Torej pravi tako sveti Tomaž, ker je torej glavni namen tega svetega nauka, da prenaša spoznanje o Bogu in to ne le kot je on v sebi, pač pa tudi ukolikor je on po čelu in smoter stvari in razumskega ustvarjenega bitja, prav posebej se pravi ljudi, kot je razvidno že rečenega, torej o tem je bilo že govora pravi tu v se pravi, sedmem členu vprašanja, ki smo ga že obravnavali. Ta namen bomo najprej razpravljali o Bogu, dalje o gibanju razumske narave k Bogu, torej o gibanju veke človeka k Bogu, končno pa o Kristusu, ki je po njegovi človeški naravi, ki je po svoji človeški naravi naša pot k Bogu. Evo, to so v bistvu trije deli sume. Ne? Torej, prvi del sume razpravlja o Bogu in o tem, kar Bog počne v stvari, recimo tako. Ne? Potem treba o tem o Bogu in o gibanju od Boga k nam, na nek način, ne v smislu stvarjenja. Drugi del sume razpravlja o morali, o moralnih vprašanjih in široko, torej tudi v tem smislu teoloških vsebin, ki so povezane z moralo, kot so darovi Svetega Duha in tako naprej, skratka, ampak v glavnem pretežno z moralnimi vprašanji, to je to naše gibanje, naše razumske narave k Bogu. Drugi del se bo delil še sam na dva dela, torej na prvi razdelek drugega dela in na drugi razdelek drugega dela. Končno pa o Kristusu, to je pa tretji del teološke sume, ne? No, do tam je še zelo daleč, ampak ki govori torej o pač posredniku, ne, med Bogom in nami, o Kristusu. Zdaj pa, kar se tega prvega dela sume tiče, ki govori o Bogu oziroma tudi o tem, kar Bog stvari, ne, razpravljanje o Bogu, torej pravi sveti Tomaž, se bo delilo na tri dele. Torej tudi ta prvi del teološke sume se deli na tri dele, ki jih sveti Tomaž ne razdeli tako jasno, kot razdeli drugi del na prvi razdelek drugega dela, drugi razdelek drugega dela, ampak to razdelitev dobimo pravzaprav samo tu v tem predgovoru tako nekako okvirno podano. Ne? Najprej bomo obravnavali to, kar sodi k Božjemu bistvu. To bo pravzaprav o tem na nek način, kaj Bog je. To bodo vsa vprašanja od tega, vprašanje, ki ga se ga zdaj lotevamo, do 26. vprašanja prvega dela. Torej, kar obsežen del prvega dela. Ne? Dalje to, kar se nanaša na razliko med osebami, skratka, prvič o Bogu kot takem, potem o Bogu, koliko je Bog sveta trojica, ne, to bodo vprašanja od 27. do 43. Se pravi, tudi spet kar nekaj vprašanj po sveti Tomaž v prvem delu sveti trojici, ki je seveda ključna, kaj bi rekli, ključno pojmovanje za našo vero, ne, torej mi verujemo seveda v trojedinega Boga za razliko od, ne vem, judov, muslimanov in tako naprej. Končno pa bomo obravnavali način izhajanja ustvarjenih biti iz Boga. Evo, skratka, stvarjenje biti iz Boga. To je pa potem so vprašanje od 44. do 119. Skratka, vse do konca prvega dela je potem govora o tem, kar je Bog stvaril. In to je največji del, kot vidimo, ne? Največji del prvega dela sume. Evo, na ta način se bo torej prvi del delil. Če bo prišlo kdaj do objave, tega, kar zdaj tu prevajam in komentiram v slovenščini,
Bi bilo verjetno smiselno to tudi na ta način objaviti, ne? Skratka, mogoče najprej teh šest prvih, torej to, teh prvih od vprašanja 2 do 26, ki je govor o Božjem bistvu, potem recimo drugi zvezek bi lahko bil o Sveti Trojici, od 27. vprašanja do 43. in potem o Božjem stvarjenju, torej od 44. vprašanja do 119. recimo, ne? To, tak sem razmišljal, da bi morda bilo smiselno na ta način objavljati sumo po, ta prvot sume, torej po kosih. To bomo še videli, ne? Torej, nadaljuje Sveti Tomaž, glede Božjega bistva je treba najprej obravnavati, se pravi, ko govorimo o Božjem bistvu, v tem prvem delu, tako rekoč prvem delu, prvem sklopu prvega dela sume, ne, kjer je govor o Božjem bistvu, o tem, kaj Bog je, je treba najprej obravnavati, pravi Sveti Tomaž, ali Bog obstaja, to je na to naše vprašanje. To je drugo vprašanje prvega dela. Dalje, kakšen je, ali bolje Bog, ne, ali kakšen je Bog, oziroma kakšen ni, kakšne so njegove, bi rekli, lastnosti, atributi, to bo do vprašanja od tretjega dalje do 13. Končno pa bo treba obravnavati, kar sodi k njegovemu delovanju, torej eno je so, kar njegove bi rekli, lastnosti, torej ali Bog obstaja, kakšne so njegove lastnosti in potem končno bo treba obravnavati, kar sodi k njegovemu delovanju, se pravi njegovo spoznanje, kako Bog spoznava, kaj pomeni, da Bog spoznava, to je 14. vprašanja do, se pravi, 18. Kaj pomeni, da Bog hoče, Božja volja, Božje hotenje in potem, kaj pomeni, da je Bog, da ima moč, se pravi, kaj je Božja moč, mogočnost, vse mogočnost, kot vemo. Ne? To je pa od 25. vprašanja naprej, torej do v bistvu 25. pa 26. vprašanje. Evo, to je torej vsebina tega prvega sklopa, prvega dela sume, ki govori o tem, kaj je Bog, rekli, po sebi, v svojem bistvu, koliko je mogoče o tem sploh govoriti, ne? Ampak, kot rečeno, zdaj smo pri tem našem drugem vprašanju in je govora o pogovora, torej o Božjem obstoju in sicer v treh členih prvič, ali je to, da Bog obstaja samoumevno, se pravi, ali je sploh potrebno utemeljevati, da Bog obstaja, ker že itak vsem jasno, da je to tako. No, lahko že sklepamo, da Sveti Tomaž bo odgovoril unikalno na to vprašanje, ne, da ni samo umevno, ne, ker sicer bi vsi ljudje pač verjeli v Boga, pa vemo, da ne verjamejo vsi v Boga. Drugo vprašanje je, ali je možno dokazati, da Bog obstaja, ali je to sploh mogoče, a človek sploh zmore to dokazati, ali je sploh dokazljivo to, da Bog obstaja. Odgovor bo, lahko že predvidevamo, če pa če Sveti Tomaž zna pa dokazati za Božji obstoj, da je mogoče, ne, to dokazati. In potem končno, ali Bog obstaja, torej sami dokazi za Božji obstoj. Pojdimo takoj k prvemu členu, torej ali je to, da Bog obstaja, samoumevno. Torej, Sveti Tomaž najprej začne s protiugovori, ki si jih zastavi sam sebe. Torej, on bo trdil, da ni samoumevno, ne, ampak preigra torej ugovore, ki govorijo drugače. Za samoumevno, pravi prvi protiugovor, ki si ga zastavi, za samoumevno označujemo vse tisto, česar spoznanje je v nas po naravi, kakor to velja za prva načela. Toda kakor pravi Sveti Janez Damaščan, je spoznanje Božjega obstoja vseh nas po naravi. Torej, Božji obstoj samoumeven. Torej, tu se sklicuje na besedilo, ta protiugovor se sklicuje na besedilo Svetega Janeza Damaščana. Drugi protiugovor se glasi takole. Za samoumevno označujemo vsa tista spoznanja, ki takoj sledijo iz spoznanja pojmov. To Aristotel pripisuje prvim načelom dokazovanja, se pravi, recimo, zakonu neprotislovnosti. Ali pa recimo primer, ki ga navede se tudi Sveti Tomaž tu. Ne? Ko namreč spoznamo, kaj je celota in kaj je del, takoj spoznamo, da je celota večja od dela. Ali pa pri zakonu neprotislovnosti, takoj ko ugotovimo, kaj je bitje, vidimo, da se razlikuje od niča in torej ne more hkrati biti in ne biti nekaj, ne, tako ali drugače.
To, da ko spoznamo, kaj pomeni beseda Bog, takoj ugotovimo, da obstaja, pravi ta protiugovor. Ta beseda namreč označuje to, nad čimer ni mogoče misliti nič večjega. Večje pa je to, kar je v stvarnosti in v umu, kot pa to, kar je le v umu. Ko torej spoznavamo, kaj pomeni beseda Bog in je torej le ta v umu, sledi, da je tudi v stvarnosti. Torej, Božji obstoj samoumeven. Kaj je tukaj naredil sveti Tomaž? Je povzel en zelo znan srednjeveški dokaz Božjega obstoja, tako imenovani, torej, gre za dokaz, ki ga je oblikoval sveti Anzelem iz Kanterburija v svojem delu Proslogion in ki se običajno označuje kot ontološki dokaz za Božji obstoj, ki ga potem prevzame v malce precej spremenjeni obliki Descartes v svojih meditacijah, torej v peti meditaciji. Torej, zdi se mi primerno, da tu se malce zaustavimo pri tem protiugovoru, ker gre torej za en zelo znan, kot rečem, torej skratka dokaz, oziroma dokaz, ne. Torej, kako gre to razmišljanje, še enkrat, ne, torej, Anselm pravi takole, ne. Bodi si recimo teist kot ateist, imata v mislih pojem Boga, ne? Ker če jaz rečem, da Bog obstaja, jaz seveda razmišljam o Bogu, se pravi, imam Boga v mislih, pojem Boga v mislih, v umu. Tudi ateist, ko zanikuje Božji obstoj, ima torej v umu pojem Boga. Vendar, če ja, evo, to je izhodišče. Torej, oba imava v umu pojem Boga, vendar jaz trdim, da Bog obstaja, ateist pa trdi, da Boga ni. Kaj pomeni, da on trdi, da Boga ni? Pomeni, da po njegovem mnenju Bog obstaja samo kot pojem v njegovem umu, ki si ga je denimo izmislil človek, v stvarnosti pa Boga ni. Jaz pa trdim, da Bog obstaja, se pravi, trdim, da je pojem Boga v mojem umu in tudi v stvarnosti, se pravi, tudi neodvisno od moje misli. Ker trdim, da ni, sem jaz ustvaril človek Boga, ne, pojem Boga, ampak da je nasprotno, Bog stvaril mene, ne. In zdaj, sveti Anzelem, neko tukaj sveti Tomaž zelo lepo povzema, ne, pravi takole, kaj pa mislimo s pojmom Boga, tako ateist kot teist? Mislimo nekaj neskončnega, neko neskončno bitje. Ali kot pravi sveti Anzelem, id quo major cogitari nequit. Skratka, to, na čemer ni mogoče misliti, nič večjega. Zdaj pa, večje je tisto, kar je in v stvarnosti in v umu, kot pa tisto, kar je samo v umu. Ne? To, kar je samo v umu, v našem končnem umu, ne? Ker človeški um je končen, ne poznamo vsega, pozabimo marsikaj in tako dalje. Ne? Se pravi, kar je samo v umu, je manjše kot pa tisto, kar je v umu in v stvarnosti. Torej, če je Bog tisto največje, tisto neskončno, se ne more nahajati samo v umu, ampak se mora nahajati tudi v stvarnosti in posledično sveti Anzelem dokaže, mislim, misli, da je dokazal, da Bog obstaja na ta način. Sveti Tomaž se s tem dokazom ne bo strinjal, bomo videli potem zakaj. Ampak gre za bistroumen dokaz, ne? Torej zelo, zelo zanimiv vsekakor, ki pa bomo videli, da skriva v sebi določene težave. Tretji protiugovor se pa glasi takole, samoumevno je, da obstaja resnica. Kdor namreč trdi, da resnice ni, že trdi, da obstaja. Če bi namreč resnice ne bilo, bi bilo res, da resnice ne bi bilo, bi bilo res, da resnice ne bi bilo. Torej bi obstajala resnica o tem, da resnice ni. Če pa je nekaj res, pomeni, da obstaja resnica. Evo, tako drugače rečeno pove Tomaž, ne? Bog pa je resnica sama, kot beremo v Janezovem evangeliju, jaz sem pot, resnica in življenje, torej je Božji obstoj samoumeven. Če je Bog resnica, samoumevno je, da resnica obstaja, torej tudi samoumevno, da Bog obstaja. Evo, zdaj, tako so formulirani ti protiugovori. Ne? To, da proti temu, skratka, sveti Tomaž, kot vemo, ne? Podajam kratek protiargument proti tem ugovorom, ki si jih sam zastavlja in ta protiargument se glasi takole. To, da proti temu velja, da ni mogoče razmišljati zoper to, kar je samoumevno, kakor pravi Aristotel v Metafiziki in v
svojih spisih iz logike, glede prvih načel dokazovanja. Mogoče pa je misliti, da Boga ni, kakor pravi psalem, neumnež pravi v svojem srcu, ni Boga. Torej ni samoumevno, da Bog obstaja. Evo, ni naključno, da tukaj sveti Tomaš navaja 52, prvo vrstico 52. psalma, neumnež pravi v svojem srcu, ni Boga, ker ravno sveti Anzelem navaja ta isti, to isto vrstico v svojem prozlogljenu, torej ko govori o ateistu. Ne, o tistem ateistu, o katerem smo pregovorili, da ima pojem Boga, ampak trdi v umu, ampak trdi, da ga ni v stvarnosti. Tako da tu na nek način se ta protiargument Tomažev pač ga naslavlja kar direktno na svetega Anzelma. Ne? Kako lahko Anzelem, svet Anzelem trdiš, da je Božji obstoj samoumeven, če pa obstajajo ljudje, ki trdijo, da Boga ni. To pomeni, da ni to tako samoumevno. Ne? Ker podobno velja za načela, prva načela, načela dokazovanja, kot je zakon neprotislovnosti, sicer pač kdorkoli, karkoli pove, predpostavlja zakon neprotislovnosti, ne? Kot je pokazal torej Aristotel v četrti knjigi Metafizike, na čemer smo že govorili menda prejšnjič. Evo, in sedaj smo pri Tomaževem odgovoru. Odgovarjam, da je lahko nekaj samoumevno v dveh smislih. Prvič po sebi in ne za nas, drugič po sebi in za nas. Samoumeven je stavek, v katerem je predikat vsebovan v pojmu subjekta, kot velja za stavek človek je žival. Žival namreč sodi k pojmu človeka. Evo, tu mislim, da se prvič srečamo z pojmom, da je človek žival. Ne, skratka, ker to izhaja, torej, to je v bistvu, to se nanaša na Aristotelovo definicijo človeka kot animal racionale, se pravi razumna žival. Problem je pri tem prevodu, ne, da mi pod živaljo razumemo ravno to, kar ni človek. Ne, skratka, pes, mačka, skratka, neka nerazumna živa bitja, ki so zmožna čutenja in nekega nagonskega življenja in tako naprej, za razliko od rastlin. Tu pa je človek definiran kot žival, torej moramo razumeti, da je človek v tej Aristotelovi logiki, zoon, po Aristotelovo v grščini, ne, pa animal, torej v latinščini, torej ni mišljen v tem smislu, kot mi danes rečemo žival, ampak je mišljen kot karkoli, pač ker je zmožno čutenja in nagonskega življenja. Tudi ljudje smo zmožni čutenja in nagonskega življenja, ne, smo pa zmožni zraven ob tem še razmišljanja, torej tudi te duhovne plati našega razuma, ne. Česar ostale živali niso zmožne. Evo, na ta način torej razmišlja Aristotel torej razmišlja o človeku, ko ga definira kot žival. Zato tu, ko prevajam, ne, torej, ko govorim o živali, ne, mislim to, kar je skupno in človeku in ostalim živalim, ne, ko pa, da se pa nas zastavlja vprašanje zdaj, kako izraziti to, kar ni, te živali, ki niso človek, ne, sveti Tomaš uporablja tu izraz brutus, ne, skratka, kot neka brutalna žival, žival, ki nima, skratka, ki je nerazumna, ne, bi lahko rekli, torej nerazumne živali, ne, ali mogoče bom našel kakšen boljši izraz, ki bi bolj nakratko še to izrazil, v glavnem, skratka. Evo, samoumevanje stave, v katerem je predikat vsebovan v pojmu, spomnimo se, ne? Torej samoumevno je lahko dveh smisli, po sebi za nas, ali pa po sebi ne za nas, ali pa po sebi in za nas. Kaj pomeni, da je samoumevno, samoumevanje stave, v katerem je predikat vsebovan v pojmu subjekta? Kaj je predikat subjekt? Recimo, če imamo stavek človek je žival, človek, ne, je subjekt tega stavka, skratka bi rekli osebek na nek način, ne, žival je predikat, na nek način povedek, ne, je pa je ta povezava med predikatom, med subjektom in predikatom. Skratka, to, kar pripisujemo nečemu, je predikat, to, kar pripisujemo nečemu, je predikat,
Subjekt pa je tisto, čemur je nekaj pripisano. To vmes pa je potem kopula, skratka povezava med subjektom in predikatom, ki je lahko trdilna ali pa nikalna. Ne? Človek je žival, pa človek ni žival. Vemo, da resnično človek je žival. Ker je žival pojem, ki je vsebovan v pojmu človeka. Ker je človek ravno definiran, kot smo rekli, razumna žival. Če bi torej bilo vsem znano, kaj je predikat in kaj je subjekt, bi tak stavek bil vsem samoumeven, prav to velja za prva načela dokazovanja. Smo prej omenili recimo, sam sveti Tomaž pove, ki so sestavljene iz splošnih pojmov, ki jih vsi poznajo, kot so bitje in nebitje, celota in del in podobno. Tudi če bi nekaterim ne bilo znano o predikatu in subjektu, kaj sta, bi stavek bil po sebi še vedno samoumeven, ne bi pa bil samoumeven za tiste, katerim predikat in subjekt nista znana. Torej, če nekomu, da je človek žival, je stavek, ki je po sebi samoumeven. Ni pa nujno, recimo, da je vsem jasno, da je človek žival. Zato se mora to prej malce razložiti, ne. Ali pa recimo ni nujno, ne, da je vsem jasno, recimo nekemu, ne vem, osnovnošolcu z tretjega razreda osnovne šole, verjetno ni jasno, ali pa petega tudi, ali pa šestega, ne, verjetno ni jasno, da za pravokotni trikotnik velja Pitagorov izrek. Ne, torej, da je to nek, Pitagorov izrek v bistvu neke vrste predikat pravokotnega trikotnika. To ne pomeni, da to ni samoumevno, ampak pomeni, samo da temu človeku to ni znal. Torej, nekaj, kar je po sebi samoumevno, ne pa za tega človeka. Skratka, kot rečeno, tudi če bi nekaterim ne bilo znano predikatu in subjektu, kaj sta, bi stavek bil po sebi še vedno samoumeven, po sebi, ne bi bil pa samoumeven za tiste, katerim predikat in subjekt nista znana. Zato pa, kot pravi Boeci v svojem delu De Hebdomadibus, so določena spoznanja splošne samoumevna ali le za izobražene, kot na primer stavek, da netelesne stvari niso prostorske. Tak primer, recimo, bi se dal navesti kakšnega drugega, ne? Trdim torej, da stavek Bog obstaja je po sebi samoumeven, saj je predikat istoveten subjektom, bomo videli, ne, v Bogu itak so vse lastnosti on sam, se pravi, vse, kar lahko pripišemo Bogu, je on sam, za razliko od nas, ne, ker recimo lahko nekaj pripišete meni, recimo, da sedaj razmišljamo o svetem Tomažu Akvinskem, ne, ampak recimo, če nekaj ur, ko bom spal, verjetno takrat ne bo razmišljal o svetem Tomažu Akvinskem. To je neka lastnost, ki je očitno meni, ali pa dejavnosti v primeru, ne, ki je meni ni tako lastna, da bi bila popolnoma istovetna z mano, ker potem jaz moram to kar naprej početi. Ne. Pri Bogu pa so vse lastnosti, vse dejavnosti, on sam jih vekomaj počne, vekomaj so mu lastne. Zato pravi, ne, da je v Bogu predikat istoveten s subjektom, ker je Bog, kot pravi, tukaj svoja lastna bit, kot bo povedano kasneje v tretjem vprašanju. Toda za nas, torej po sebi je Božji obstoj samoumeven, za nas pa ta stavek ni samoumeven, ker ne vemo, kaj je Bog. Bomo videli, to je ena pomembna poanta Tomaževega razmišljanja o Bogu, torej da nam Božje bistvo, kaj Bog je, ni znano. O tem mislim, da smo že govorili pred tem, ne? Torej v prvem vprašanju. Torej, ker ne vemo, kaj Bog je, zato pa moramo ta stavek dokazovati na osnovi tega, kar je nam bolj znano, čeprav je manj znano po sebi, to je na osnovi učinkov, torej na osnovi tega, kar je Bog kot vzrok povzročil, torej na osnovi ustvarjenih biti. Iz ustvarjenih biti, katerih bistvo pa nam je znano, lahko bomo sklepali o Bogu, obstoju in o njegovih lastnostih. No, in tako potem tu Anzelem odgovarja na ugovore, torej glede prvega ugovore, torej treba reči, da je neko splošno, nerazločno spoznanje Božjega obstoja lastno nam vsem, saj je človekova blaženost, saj je Bog človekova blaženost. Se pravi, ugovor se je glasil, spomnimo se, izhajal iz
stavka svetega Janeza Demaščana, saj da je spoznanje Božjega obstoja vseh nas po naravi. Torej, on pravi, da neko splošno, nerazločno spoznanje Božjega obstoja je lastno nam vsem, saj je Bog človekova blaženost. V njem so naša nebesa. Ne, torej, po smrti nebesa so kaj? Da smo mi združeni z Bogom. Ne? Se pravi, v Bogu je človekova blaženost. Človek si namreč po svoji naravi želi blaženosti in kar si človek po svoji naravi želi, po svoji naravi, kot je rekel sveti Janez Damaščan, ne, to tudi po svoji naravi pozna. A to ne pomeni v pravem pomenu besede poznati, spoznati, da Bog obstaja. Kakor tudi spoznati, da nekdo prihaja, še ne pomeni spoznati, da prihaja Petar. Marsikdo namreč meni, da je blaženost človeka v drugih rečeh, posedovanju bogatstva, uživanju ali še v čem drugem. Torej, objektivno je res, da je sreča, največja sreča, absolutna sreča človeka v Bogu, ampak marsikomu to ni jasno, da v Bogu. Vsi si želimo sreče, ampak v čem je ta sreča? Da je sreča v Bogu, ni to samo po sebi umevno. Je po sebi samo umevno, ni pa za nas. Ne? Ker vidimo, da marsikomu to ni jasno, tako bi nekako to šlo. Ne? Tu smo se seveda dotaknili teme, ne, ki je zelo pomembna. Mislim, da smo se že pred tem o tej naravni težnji človeka k Bogu, koliko je naravna, koliko je nadnaravna, ne, tle je ravno problem modernizma in zlasti neomodernizma. Mislim, da smo o tem že govorili, pa bomo gotovo še kasneje. Ne. Glede drugega ugovora, torej drugi ugovor je ta Anzelmov dokaz za Božji obstoj, ki sem ga prej povzel. Ne. Je treba reči, da lahko nekdo, ki sliši besedo Bog, ne razume, da to pomeni to, nad čemer ne mogoče misliti nič večjega. Saj so nekateri mislili, da je Bog telesno bitje, recimo pogani so mislili, da je Bog na telo, da bogovi imajo telesa, kot ne vem, Apolon, Zeus in tako naprej. Ne? Pa celo so tu mišljeni, se pravi, to sem našel v nekje navedeno, ne, odlomek iz Sume contra Gentiles, da tukaj sveti Tomaš ima pred sabo ene določene heretike, no, ki so, so navedeni potem v besedilu na spletni strani, manihejci in podobni, ki so trdili, da je Bog telesno bitje. Torej, ni nujno, da si misli, da je to, na čemer ni mogoče misliti nič večjega, ker seveda, če je neko bitje telesno, je jasno, da je, da ne mora biti neskončno, torej je omejeno na neko podobo. Ne? Pa tudi, če bi kdo z besedo Bog mislil to, nad čemer ni mogoče misliti nič večjega, ne bi zato sledilo v njem spoznanje, da to, kar je bilo izraženo z besedo, obstaja tudi v stvarnosti, pač pa, da obstaja le v umu. Niti ne bi moglo slediti, da obstaja v stvarnosti, če se ne bi predhodno priznalo, da to, na čemer ni mogoče, da to, na čemer ni nič večjega, obstaja v stvarnosti. A prav tega ne priznajo tisti, ki trdijo, da Boga ni. Tomaževa kritika Anzelmovega dokaza za Božji obstoj je po svoje težko razumljiva. Jaz sem jo večkrat skušal pri sebi razumeti, šoli razložiti in tako naprej. In moram reči, da sem vedno imel ta občutek, da se ta dokaz ni tako slab. Prej sem ga razložil, mislim, da je tudi, se je tudi vam zdel dokaj prepričljiv. Ker sledi, ne, torej, če bi to, na čemer ni mogoče misliti nič več, ja ne moram misliti, da je samo v umu, mora biti tudi v stvarnosti. Ne. Vendar, ko sem se potem poglabljal še dalje v Tomaževo misel v zadnjem času, ne, sem ugotovil, da pravzaprav tle, kaj hoče povedati tukaj sveti Tomaš s tem, kar je rekel, ne, torej, da, da ta, kako že pravi, pa tudi, če bi kdo z besedo Bog mislil to, na čemer ni mogoče misliti nič večjega, ne bi zato sledilo v njem spoznanje, da to, kaj je bilo izraženo z besedo, obstaja tudi v stvarnosti, pač pa da obstaja le v umu. Tu gre za eno temeljno poanto,
ki jo je dobro izrazil glede misli svetega Tomaža Akvinskega, ki jo je dobro izrazil Gilson, Etienne Gilson, ta znameniti francoski neotomist iz 20. stoletja, ne? Ki v bistvu pravi, da ni mogoče iz neke umske danosti kot take sklepati na neko stvarno resničnost. Ne? To je bil poskus novoveške filozofije Descartes, recimo zlasti pri Descartesu, ne, mogoče še pri kom kasneje, zlasti pri Descartesu in potem še pri celi vrsti neotomistov tudi. Da so recimo tudi pri našem učeničniku gre za podoben postopek, ne? Da skušamo iz dejstva, da mislimo, cogito ergo sum, per Descartesu, ne, sklepati, ne, po nekem kompliciranem nizu sklepanj na obstoj neke stvarnosti, ki je neodvisna od moje misli. Problem pri tem postopku, kartezijanskem v bistvu, ne, torej dekartovskem, je, da če ti v izhodišče svoje misli postaviš svojo misel samo, se pravi nekaj subjektivnega in ne objektivnega, ker bi bilo neodvisno od tvoje misli, je nekaj subjektivnega, potem je nemogoče, da bi to sklepanje, ki ga gradiš na tej subjektivni danosti, imelo kaj več kot zgolj subjektivno vrednost. Imelo kaj več kot zgolj miselno vrednost in nobene stvarne vrednosti. Ne, je kot en kar znan francoski neotomist iz začetka 20. stoletja, Leon Noel, je to ponazoril nekako takole, ne? Če ti na en žebelj, ki je zabit v steni, pripneš eno dolgo verigo, ne? Ta veriga ne bo imela nič več, bi rekli, nosilnosti, kot tisti žebelj, ki je zabit v steni. To pomeni, vsa sklepanja, ki jih zgradimo, ne, na nekem temelju, recimo na tistem žeblju, ima lahko samo tisto veljavo, ki jo ima tisti žebelj. Torej, če je ta izhodiščna misel, ta izhodiščni žebelj, ne, ta temelj, pravzaprav, na katerem razmišljamo, subjektiven, bo potem vse to razmišljanje zgolj subjektivno. In isto velja torej tudi po mojem, hoče to sveti Tomaž tukaj povedati, ne, da isto velja tudi za dokaz za Božji obstoj. Če izhajamo iz misli, bo potem vse celotno sklepanje, ki ga mi torej iz te misli zgradimo, iz te zgolj miselne danosti zgradimo, pač imelo zgolj miselno veljavo in ne stvarne. Zato, če hočemo dokazati, da Bog stvarno obstaja, moramo izhajati iz neke stvarne danosti. In bomo videli, da dejansko bo sveti Tomaž to tako na ta način zasnoval svoje dokaze. Glede tretjega ugovora, ki pravi, da je o resnici, ne? Torej, da tudi če nekdo trdi, da resnice ni, še vedno trdi, da je res, da resnice ni, torej, da je resnica samoumevna, Bog je resnica in torej je samoumevno, da Bog obstaja. Glede tretjega ugovora je treba reči, da je obstoj resnice v splošnem sicer res samoumeven, obstoj prve resnice pa za nas ni samoumeven. Torej, Bog ni preprosto resnica, ampak je prva resnica. Ne? Skratka, Bog ni resnica v smislu, da zdaj, če jaz rečem, da je 1 plus 1, 2, da je to, da je res 1 plus 1, 2, da je to Bog. Ne? Ali pa, da je res, da je danes sije sonce, da je to zdaj Bog. Ne? Bog je tista resnica, iz katere vse ostale resnice izvirajo. V tem smislu prva resnica, ne? Prvi vzrok resničnosti vseh ostalih resnic. In to je nekaj drugega, kot reči, da resnica obstaja v nekem tem splošnem smislu. Ker v splošnem smislu pol velja tudi za rožo, za kaj sem rekel, za sonce, da sije, za 1 plus 1 je 2, da roža cveti in tako naprej. Ne? Evo, se pravi, tako odgovori na tretji ugovor. Ne? Bi tu poskusil obravnavati še drugi člen, tako da bi nam za prihodnič potem ostali
Ostal tretji člen, ki je pa dejansko obsežnejši in bi ga bo treba obravnavati pač vsekakor posebej. A, se pravi, drugi člen, ali je možno dokazati, da Bog obstaja? Torej, videli smo, da ni samo umevno, da Bog obstaja, je pa pogledamo, torej, če je mogoče, če sploh mogoče dokazati, da Bog obstaja. In takoj ugovori, ki se jih sveti Tomaž zastavi, torej zdi se, da ni možno dokazati, da Bog obstaja, saj prvič, to, da Bog obstaja, je člen veroizpovedi, kar sodi k veri, pa ni dokazljivo. Dokaz namreč omogoča, da stvari ugotovimo, verujemo pa v stvari, ki niso razvidne, kakor pravi sveti Pavel, torej Božji obstoj ni dokazljiv. Če je stvar vere, ni stvar dokazovanja. Se zdi kar prepričljiv ugovor, kaj ne? Drugi ugovor se glasi pa se glasi takole, torej izhodišče dokaza je, kaj nekaj je, se pravi definicija nečesa. Recimo kot pri dokazovanju Pitagorovega izreka izhajamo iz tega, kaj je pravokotni trikotnik. In potem iz teh lastnosti speljamo, da velja v njem Pitagorov izrek. Ne? Toda mi ne moremo vedeti, kaj Bog je, ne poznamo definicije Boga, pač pa le, kaj on ni, kakor pravi sveti Janez Damaščan in še marsikdo drug. Torej ne moremo dokazati, da Bog obstaja. Evo smo pri temi, torej, da Božjega bistva, kaj Bog je, Božje definicije, ni mogoče spoznati človeku, oziroma bo možno spoznati samo v nebesih, če tja pridemo, če Bog da, ne? Ampak tu za nas to ni izvedljivo. Torej, ni mogoče dokazati, da Bog obstaja. Tretji ugovor, če bi lahko dokazali Božji obstoj, bi to lahko storili le izhajajoč iz njegovih učinkov. Kaj bo dejansko Tomaž počel, ne? Dokazoval bo Božji obstoj iz njegovih učinkov, iz ustvarjenih biti. Toda, njegovi učinki niso z njim sorazmerni. Saj je namreč neskončen, učinki pa končni. Med končnim in neskončnim pa niso razmerja. Ker torej ni mogoče dokazati vzroka iz učinka, ki ni v sorazmerju z vzrokom, se zdi, da Božjega obstoja ni mogoče dokazati. Dober ugovor tudi ta. Nekako je mogoče, torej, ki si ga verjetno zastavlja marsikateri sodobni katoličan, recimo, ne, ki je prepričan, da o Bogu itak se ne da nič povedati, več ali manj, ne, torej ko ima ta neke vrste protestantski, kantovski agnosticizem, ne, tako splošno razširjen se mi zdi pri sodobnem katoličanu, pod vplivom modernizma pač, ne. Kako naj bi dokazali torej Boga iz učinkov, če med učinkom, končnim in neskončnim Bogom, neskončna razdalja, torej ne moramo pravzaprav, ne se vsak dokaz tukaj v tej razdalji pravzaprav razblini, raztrga, ne. Kako je zdaj s tem? Evo, tako, to so ti trije ugovori. To, da proti temu, torej kratek proti ugovor Tomažev, je to, kar pravi sveti Pavel v prvem poglavju Rimljanom, 20. vrstica, kar je v Bogu nevidnega, se spozna in vidi po tem, kar je ustvarjeno. To pravi sveti Pavel, ne? To ni, se niso zmislili kakšni filozofi kasneje ali teologi, ne? To piše v prvem poglavju Rimljanov, da je dokazljivo, da je možno dokazati Božji obstoj na osnovi tega, kar je ustvarjeno. To pa ne bi držalo, če ne bi mogli po ustvarjenih stvarih dokazati Božjega obstoja. Prvo, kar je treba spoznati v nečem, je namreč, ali obstaja. Odgovarjam, kratek odgovor, da je dokazovanje lahko dveh vrst. Prva vrsta je taka, da izhaja iz vzroka in se je reče dokazovanje tipa zato, ali s čimer prevajam latinski propter quid. Ta izhaja iz tega, kar je po sebi prvotno. Druga vrsta dokazovanja pa je taka, ki izhaja iz učinka in se ji reče dokazovanje tipa ker. Recimo kot primer, ne, sem še to do konca stavek, ne, ta pa izhaja iz tega, kar je prvotno glede na nas, ker nam je namreč učinek bolj dojemljiv od vzroka, izhajamo iz učinka k vzroku. Torej, gre v bistvu za to dokazovanje, ne? Ali dokazujemo iz vzroka na učinek ali iz učinka na vzrok. Ne? Recimo, jaz lahko rečem, začela se je vojna, zato so
poklicali tega pa tega k vojakom. Ne? Torej, vzrok je vojna, učinek. Ne? Skratka, izklepamo iz vzroka na učinek, ker je vojna. Torej, zato, ne? Torej, vojna je, zato so ga poklicali k vojakom. Ali pa rečemo, sklepamo iz učinka na vzrok. Ne? Se pravi, upoklicali so ga k vojakom, ker se je začela vojna. Ne? To je ta razlika med tem propter quid dokazovanjem tipa zato in tipa ker, oziroma po latinsko kvija. Iz katerega koli učinka bi lahko dokazali obstoj njegovega vzroka, če bi bili ti učinki nam bolj znani od vzroka, saj če so učinki odvisni od vzroka, ko ugotovimo obstoj učinkov, je nujno, da obstaja tudi vzrok. Zato pa Božji obstoj, glede na to, da za nas ni samoumeven, je dokazljiv iz učinkov, ki pa so nam znani. Torej, mislim, da je bilo dovolj jasno tu povedano, ne? Torej, če obstaja učinki, mora obstajati tudi vzrok. Če obstaja učinki, ki vidimo, da so odvisni od nekega vzroka, mora obstajati tudi vzrok, ker če ne bilo, potem sicer ne bilo niti učinkov. In to velja torej tudi za razmerje med Bogom in ustvarjenimi rečmi. Glede prvega ugovora, ki je izhajal iz tega, da pač je Božji obstoj stvar vere, in torej ni dokazljiv, je treba reči, da Božji obstoj in drugo, kar je možno z naravnim razumom spoznati o Bogu, o čemer govori apostol Pavel v pismu Rimljanom prvo poglavje, niso členi veroizpovedi, pač pa uvod vanje, preambula fidei, ne, skratka, neke temeljne predpostavke verovanja. Tako namreč vera predpostavlja naravno spoznanje, tako namreč vera predpostavlja naravno spoznanje, kakor milost predpostavlja naravo in kakor popolnost predpostavlja to, kar je možno izpopolnjevanje. Nič sicer ne preprečuje, da je to, kar je po sebi dokazljivo in spoznavno, predmet vere za nekoga, ki dokaza ne razume. Se pravi, po sebi je dokaz za Božji obstoj, je to, da Bog obstaja, ni predmet verovanja, ker je to dokazljivo na osnovi razuma. Za nekoga pa je lahko predmet verovanja, ki recimo tega dokaza ne pozna ali ne razume ali pač mu ni bil še razložen in tako naprej. Ne? Se pravi, v tem smislu po sebi, strogo vzeto, ne, ni Božji obstoj predmet vere, ampak dokaza, je pa lahko predmet verovanja za nekoga, ki dokaza, kot pravi sveti Tomaž, torej tukaj ne razume. Glede drugega, ker to moramo seveda razlikovati, ne, od tega, se pravi, verujem v enega Boga, očeta vsemogočnega, skratka, tam imamo že takoj navezavo na sveto trojico, ne, ki je seveda stvar verovanja. Ne. V tem smislu, mislim, da tako to razume sveti Tomaž. Ne. Tu pa je govor samo o dokazu Božjega obstoja kot takega. Glede drugega ugovora, ki spomnimo se, je govoril o tem, da ne vemo, kaj Bog je, da poznamo definicije in torej ne moramo dokazovati Božjega obstoja, ker dokaz vedno izhaja iz definicije. Glede drugega ugovora torej je treba reči, da ukolikor dokazujemo vzrok po učinku, pa v nujnosti jemljemo učinek namesto definicije vzroka, da bi dokazali obstoj vzroka in to zlasti velja glede Boga. Da bi namreč dokazali obstoj nečesa, je nujno vzeti za izhodišče to, kar ime pomeni, ne pa to, kar nekaj je. Kajti vprašanje, kaj nekaj je, sledi vprašanju, ali tisto sploh je. Imena pa pripisujemo Bogu na osnovi učinkov, kakor bo kasneje razloženo v 13. vprašanju, torej čez nekaj časa, ne? Torej, ko dokazujemo Božji obstoj po učinkih, lahko privzamemo za izhodišče ime Bog. Se pravi, šlo bo pravzaprav za to sklepanje iz učinkov na vzroke, kjer, kot pravi tukaj sveti Tomaž, na nek način vzamemo učinek namesto definicije vzroka. Torej, jemljemo pravzaprav neke lastnosti, kot bomo videli, ne, kasneje lastnosti, ki jih prepoznavamo v ustvarjenih bitjih, ki so končne, torej nam dojemljiva. In
sklepamo upravičeno, da te lastnosti se niso vzele kar iz nič, ampak prihajajo od nekod. To pomeni, prihajajo v zadnji instanci iz prvega vzroka vseh teh biti, iz Boga, ki torej te lastnosti na nek način vsebuje. Kako, na kakšen način, katere izmed teh lastnosti, a vse, a samo nekatere, ne, to je pa to je seveda potem predmet nadaljnih Tomaževih razlag, kot bomo videli. Ne. Glede tretjega ugovora, ki spomnimo se, je, je govor o tem, kako lahko ne, torej sklepamo iz učinka na vzrok, če učinki niso sorazmerni vzroku, ker je vzrok neskončen, učinki pa končni. To je bil tretji ugovor. Ne. Se pravi, glede tretjega ugovora je treba reči, da iz učinkov, ki niso sorazmerni z vzrokom, ni mogoče pridobiti popolnega spoznanja vzroka. Kljub temu pa lahko, kot rečeno v osrednjem delu člena, ki smo ga prej razložili in prebrali, iz katerega koli učinka razvidno dokažemo, da vzrok obstaja. Tako torej lahko po učinkih dokažemo Božji obstoj, čeprav ga ne moremo po njih popolnoma spoznati v njegovem bistvu. Se pravi, obstoj lahko dokažemo, bistva pa ne, oziroma tudi to bistvo bomo videli na nek način, je spoznavno na nek zelo v nekem zelo posrednem analoškem, kot bomo videli, smislu. Tako, da ne bomo predolgi, ker tretji člen je pa res kar obsežen in terja več enih dodatnih premislekov, bi jaz za danes tukaj zaključil in potem nadaljeval prihodnjič, torej s tretjim členom, pa vas lepo v tej točki pozdravljam. Da pa če bo...